še na zadnji referat v literarno-vedni sekciji, ki ga bo predstavila Tanja Padarič. Že včeraj sem omenila, da smo na Univerzi v Novi Gorici že od vsega začetka se trudili, da bi čim bolj razvili svoj, da tako rečem, lasten kader, mlade sodelavke, sodelavce pritegnili. Pri tem seveda nam je pomagala, mislim, da je za to zaslužna ARS, ne, agencija za raziskovanje, ki nam je omogočila financiranje 3 mladih raziskovalk z področja literarnih ved in Tanja je ena izmed njih. Tudi ona se je takoj vključila v mednarodno sodelovanje, v včeraj že omenjeno host akcijo. V okviru tega je objavila že 2 članke v tujini, kar mislim, da je tudi zelo zelo glede na to, da vendarle še je naša doktorantka, še ni zaključila svojega doktorskega študija in v okviru te svoje raziskave, ki se posveča recepciji tujih pisateljic v slovenskem prostoru, predvsem obdobju tako imenovanega dolgega 19. stoletja, bo predstavila esej in to je recepcija za pojmo slovanskih pisateljic. Najprej lep pozdrav vsem in preden začnem jaz, da se jaz sprostim, bi pa se rada nekaj vprašala. Katero od zahodno slovanskih pisateljev, če poznate, oziroma če koga sploh poznate, prosim, Katja, tišina. Bravo, ja, ja, še koga? A, ne, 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 zahodno slovanske, to so češke, slovaške in poljske pisateljice. Se pravi, razred, ja? Sabira Krajs. Aha, ja, ja, bravo. To je to, verjetno, ne, morali imamo. Še kdo? Ne. Dobro. Torej, zahodnoslovanske, kot sem rekla, češke, poljske in slovaške pisateljice. Kot verjetno že veste, večina slovenskega ozemlja je v 19. stoletju vse do konca prve svetovne vojne, se pravi, leta 1918, pripadala Habsburški monarhiji. To se odraža tako na družbeni, politični, jezikovni, kot na literarni ravni. Slovenski izobraženci so dogajanje v svetu sledili predvsem prek časopisov, knjigi so prihajali iz nemško govorečega sveta. In tako so tudi slovenski avtori, kot ugotavlja Janko Kost v svojih knjigi Primerjalna zgodovina slovenske literature, so se zvedovali največ po nemško govorečih avtorjih, predvsem do revolucionarnega leta 1848, ko so se vplivi z različnih koncev Evrope začeli med seboj prepletati. Prav leto 1848 je tako pripomoglo k širjenju informacij iz različnih evropskih dežel, med katerim so bile tudi informacije o tujih avtoricah in njihovih delih. Na slovenske avtorje naj bi sicer vplivali predvsem predstavniki moškega spola, saj Janko Kost ugotavlja oziroma navaja samo 7 avtoric, ki so najverjetneje služile kot navdih našim slovenskim avtorjem in avtoricam. Med njimi torej ni nobene zahodnoslovanske avtorice oziroma pisateljice, kljub temu, da so bile zelo pogosto omenjene v slovenskem oziroma časopisu iz 19. stoletja in prav tako najdemo njihova dela v katalogih izposojevalnih knjižnic iz 19. stoletja. To nedvomno dokazuje, da so bile dejansko avtorice zelo dobro sprejete v slovenskem prostoru in tudi, da so se njihova dela brala. Ta prispevek se zato podrobneje posveča recepciji čeških, slovaških in poljskih avtoric ter njihovih del v slovenskem kulturnem prostoru in sicer v časopisju do konca prve svetovne vojne, katalogih izposojevalnih knjižnic in zasebnih zbirk ter v repertoarju slovenskih gledališč. Torej, to so ta gradivo, ki sem ga raziskala, je časopisje, katalogi in repertoar. Najprej se bom posvetila katalogom. Raziskala sem 4 kataloge izposojevalnih knjižnic, to so katalog Janeza Čantinja, Hedvig von Radic, katalog Splošnega ženskega društva in katalog Leopolda Rotenolja, ter 2 kataloga zasebnih zbirk, to sta zbirki Fredrika
nastal v 1925. Kaj sem našla? V katalogih sem našla 9 zahodnoslovanskih avtoric s 15 deli. To so Valerija Moskovska, Božena Njemcova, Eliza Vzeskova, Ludmila Pogebovinska, Gabriela Prejcova, Ana Rehakova, Karolina Svjetla, Marija Pomotnicka in Magdalena Redigova. Če je mogoče kdo zna bolje češko, slovaško, poljsko od mene, se upravičujem, kako jih zna imene zagovarjam. Zanimivo, kaj je zanimivo pri tem, je, da 12 del je bilo, sem našla v slovenskem prevodu, 3 pa v nemškem. Zakaj mogoče se vam to zdi, se vam zdi mogoče kaj nenavadno pri tem? V slovenščini, torej v 19. stoletju, da so se že dela prevedla v slovensko. Namreč, kaj ugotovitve pri recepciji ostalih avtoric, evropskih avtoric, so pokazala, da so se večina njihovih del, da je večina njihovih del prehajala na slovensko v nemškem prevodu. Ja, se pravi preko nemškega jezika in ne v slovenščini. Kar je pokazala recepcija slovanskih, sploh pa zahodnoslovanskih avtoric, da so se ta dela prevajala v slovenščino. Kar je zelo zanimiv podatek. V repertoarju slovenskih gledališč sem našla tri pisateljice oziroma priredbe njihovih del. In to je Božena Vikova Punjetica z igroma Starinarice in Punčka, Gabriela Brejsova z igro Žena Sužnja, Gabriela Zapoljska z igro Morala gospe Dulske. Vsa ta dela so se odigrala v slovenskem jeziku in večina del je bila prizorjena še na začetku 20. stoletja. Ena izjema je bila, da je bila konec 19. stoletja. In zdaj v bistvu najbolj zanimiv del, to je časopisje, ki zajema predvsem omembe, članke, krajša poročila in recenzije in tudi nekrologe. Kaj je pokazala recepcija v časopisju? Namreč bila je zelo obširna recepcija. Tu sem našla kar 46 zahodnoslovanskih avtoric. Prva omemba je iz leta 1849, kar verjetno ni naključje, saj se je takrat vedno močnejša narodna zavest pripomogla k temu, da so se slovenski izobraženci začeli obračati proti slovanskim koreninam, torej proti slovanski kulturi in literaturi. Kljub temu, da je bila recepcija časopisov v prvih desetletjih druge polovice 19. stoletja malo številčna, kasneje se je ta recepcija razmahnila v 80. in 90. letih. Zahvaljujoč se razmahu ravno časopisov v slovenskem jeziku, kot so naprimer Slovan, Slovanski svet, Slovenec, Slovenski narod, Ljubljanski zvon, Dom in svet, Slovenka in priloge slovenske gospodinja. Že imena so očitna, Slovan, Slovenec, Slovensko to, Slovensko uno, tako da je že to velik pokazatelj, da so se obračali vedno bolj proti slovanskim koreninam. In prejdem na avtorice. Največkrat omenjene zahodnoslovanske avtorice v časopisu so bile Gabriela Prejsova. V oklepaju je se pravi številko, v tem primeru 56, pomeni to število omemb oziroma članko o njej, ki sem jih našla v časopisu. Sledile so jih Božena Njemcova, Marija Ponotnicka, Eliza Vzeskova, Eliška Krasnohorska in Karolina Svjetla. Ostale avtorice so bile omenjene v precej manjšem merilu, zato jim tokrat nisem posvetila posebno pozornosti. Te zadnje omenjene avtorice, pa bom pokazala slike, za kaj mislite. Ker je svet majhen in mogoče, ko jih ste nekega ne srečali, bo se tako prepoznali. Fotografski spomin. Gabriela Prejsova. Številne omembe Prejsove so predvsem povezane z njenim dvoletnim bivanjem v okolici Celovca na Koroškem, kjer se je zanimala za življenje koroških Slovencev.
to je kasneje opisala v svojih porotnostnih povestih. Ja? Izpostavila bi dva članka o njej iz časopisa, prvi je iz časopisa Dom in svet in opisuje avtoričen talent in slikovitost, ki naj bi nekaterim slovenskim avtorjem celo primankovala. Citiram. Pisateljica ima res lep talent, dobro poznava človeško srce, riše prav živo, ponekod celo preveč. V povesti nahajaš isto slikovitost, katera je lastna našim severnim bratom, katere pa več ali manj živo pogrešamo pri nekaterih naših pisateljih. Drugi članek iz časopisa Slovenska žena, časopis nameni pisateljici poseben članek, saj jo smatra kot nam Slovence, citiram, najbližjo češko pisateljico. Namreč zaradi številnih prevodov njenih del v slovenščino in že prej omenjene uprizorjene drame. Tu je izpostavljen tudi njen literarni talent in njeno zanimanje za sestanek češkega in slovenskega ženstva v Pragi. Božena Njemcova, ki vam je očitno tudi vam najbolj najbližja pisateljica. Kar se tiče češke pisateljice Božene Njemcove, se je slovenskim bralcem predvsem vtisnila v spomin zaradi povesti Babica oziroma Babička v češčini, ki opisuje življenje na kmetih. Verjetno je k njeni priljubljenosti prispeval zelo zgoden Cegnarjev prevod v slovenščino leta 1862 in kasneje tudi ponatis le-tega 1884 leta. Veliko omemb v časopisju se namreč dotika omenjenega dela, kasneje pa tudi njenih čeških pravljic. Ena izmed pravljic o treh zakletih psih naj bi v srednjem delu, citiram, močno spominjala na našega Martina Krpana. Ja, torej vpliv, je viden vpliv češke pisateljice na morebiten vpliv, ne, na slovensko delo. V časopisu Slovenka so je prav tako posvetili obsežen članek, v katerem avtor poudari, da bi morali vse slovanske, ne samo slovenske, vse slovanske ženske slediti, predvsem kar se tiče ljubezni do domovine. Avtor jo znači tudi kot ponos in diko naroda. Pri poljski pesnici in pisateljici Mariji Konopnicki je potrebno izpostaviti 10 strani dolg esej Ivana Prijatelja in članek Antona Aškerca o avtorici, ki sta izšla oba v Ljubljanskem zvonu, ter članek v Domu in svetu. Le ta piše, da je Konopnicka pesnica, ki, citiram, stoji v prvih vrstah med velikimi sinovi poljskega naroda in izredna literarna prikazan. Ivan Prijatelj je v svojem eseju opiše kot sijajen talent in moderno žensko. Medtem ko Anton Aškerc pesnico predstavi kot veliki genij slovanske žene. Slovenska publicistka Minka Govekar je v Slovensko gospodinji prav tako objavila obsežnejši članek o Konopnicki, kjer poudarja avtoričino podobnost z italijansko avtorico Ado Negri. Mogoče vam je kaj bolj znana, je tudi Ana, vsaj Ana, kot zna. Naslednja avtorica, poljska avtorica Eliza Orzeskova je bila v slovenskem časopisju omenjena predvsem zaradi povesti, ki so bile prevedene v slovenščino. Časopis Slovan je v njenem talentu zapisal, da, citiram, združuje v sebi moško energičen, skoraj hladen razum z globokim ženskim sočutjem. Dom in svet pa je zapisal, citiram, v svetovni književnosti ima Orzeskova s svojimi povestmi iz vaško plemenitaškega življenja na socialni podlagi odlično mesto poleg angleške pisateljice George Eliot, kateri se mora Orzeskova, kar misli za dene najbolj primeriti. Glede češke avtorice Eliške Krasnohorske se največ omenjajo njene pesmi in pripovedke, ki so bile prevedene v slovenščino. V časopisu Slovenka je bila predstavljena kot zvezda češke pisateljstva. Ob njeni 70. letnici je Ljubljanski zvon objavil obsežen članek, ki trdi, da je njeno delo
citiram, vzdignilo češko ženstvo in z njim češki narod na slopinjo, ki budi občudovanje Evrope. In še zadnja avtorica, Karolina Svjetna. Njo so največ bralci spoznali zaradi njene prevedene povesti Poljub. Ob njeni smrti leta 1899 je bilo objavljenih več daljših nekrologov, ki so pisali o njenem življenju in delu. Slovenka je ob tej priložnosti posvetila kar 10 strani dolg članek, kjer je poudarjeno, da je mojstrsko izvršila vprašanja, ki jih je načela že francoska pisateljica Jean Rousseau. Pozna in maloštevilna recepcija zahodnoslovanskih avtoric v katalogih izposojevalnih knjižnic in pozna uprizoritev dramskih del v slovenskih gledališčih dokazuje, da je to vrstna recepcija, da se je to vrstna recepcija začela predvsem na začetku 20. stoletja z redkimi izjemami že v 19. stoletju. Medtem ko recepcijo časopisju se je začela že po letu 1848 z razmakom v 80. in 90. letih, kar utemeljuje dejstvo, da se je slovenski narod začel zavestno ozirati po več stoletjih germanske nadvlade proti slovanskim koreninam. Poudariti velja, da se slovanska recepcija pomembno razlikuje od recepcije ostalih evropskih avtoric, saj so se dela zahodnoslovanskih avtoric pogosto prevajali v slovenski jezik, medtem ko so bila dela ostalih avtoric največkrat dostopna le v nemškem jeziku oziroma prevodu. Zahodnoslovanska recepcija izstopa tudi zaradi večjega števila obsežnejših člankov in nekrologov posvečenih avtoricam ter poročil, recenzij njihovih del, kar dokazuje, da so bila dobro poznana in brana med Slovenci, posledično pa so lahko celo vplivala na literarno ustvarjanje naših avtorjev in avtoric. Za zaključek bi vam porada na hitro pokazala, ne bom in diskusiji. Dobro, skratka, samo to zaključe, da smo vse podatke o recepciji upisujemo v dopolno bazo Women Writers, se pravi pisateljice v zgodovini, ki je nastala v okviru že večkrat omenjene postakcije. To je to, najlepša hvala za pozornost in še eno vprašanje na koncu, smo mislim že, da bojo mi zbežali, ampak ne, zdaj, če vas bo še kdo kdaj vprašal, katere avtorice zahodnoslovanske poznate, zdaj moram vse prepišati. Zdaj, kdo mi je poslušal? Karolina Svjetla. Vrzeskova, ja. Še kaj? Krasnogorska, ja. Ok, prav najlepša hvala. Torej, zdaj sem dobila potrdilo, da ste me poslušali. Najlepša hvala. Asistentka, ki je že pedagoško aktivna in ne more brez tega, da ne bi sodelovala s poslušalci. In še to sem prav vesela, da sem se po večjih letih vračam iz učenico, ker sem imela polno prijatelj. Hvala lepa. Sicer nas čas že preganja, organizatorji me prosijo še za 2 obvestili, če so med nami učitelji, učiteljice, podpišite se na seznam, da boste dobili potrdila Zavoda za šolstvo, ki je okvir pri hostesah in če ste parkirali kje v bližini, morate plačati, v Edi so brezplačna parkirišča, Eda je tista velika stopnica, ste se gotovo peljali mimo, 3. in 4. etaža sta še prosti, tam lahko greste tudi na kosilo in izkoristite to priložnost, potem tudi da avto preparkirate. Torej nekaj minut, jaz mislim, da ne glede na to, da zamujamo, začeli smo kasneje zaradi tega, ker je bila naša učilnica zasedena, je prav, da damo našim predavateljem, ki so se zelo potrudili, tudi še nekaj minut in seveda tudi vam, če vas zanima, še kakšno vprašanje, torej odpiram diskusijo. Marja, ne zvolim. Mogoče prej je Jelena, ker je naša gostja, ne? Ja, odlično. Ne bomo zdaj dom in svet, ne? Jaz ti imam kjer za kolegico Torošova eno vprašanje. Kako prevajajo gradnike romanske jezike? Mi vemo, da je on velik formalist, ne? Se pravi, dognanje oblike.
ali prevaja tako kot Francozi prevajajo, načeloma se pravi, prevajajo smiselno in formo, ali v te jezike, ki ste jih predstavili, se pravi španščina, italijanščina, italijanščina, prevajajo recimo njegove sonete tako kot mi gradnika originalno doživamo. Ker ena stvar je, so teme, izbor tem, ste povedali, ljubezenska predvsem, mene pa zanima, kaj s prevodno formo. Nažalost je forma, kot rečeno, v drugem planu, tako da tudi v primeru sonetov sicer ohranjajo, vsaj na zunaj, sonetno strukturo, se pravi kitice, število kitic, število verzov, ampak... Ne pa epigrafsko ali pa rima. To pa ne, to pa puščajo v drugem planu, zato ker menijo, da je osebina toliko bolj pomembna, Potem imam si že zamarjena eno vprašanje. Jaz sem navdušena na tem, da te stvari, ki so znane pri nas, pravzaprav mi v vseh teh kategorijah, kako sodelujemo, trendih institucijah in seveda potem jasno imamo tudi posamezniki, ki so njihovi nosilci. Kakšno je pa vzdušje do tako rekoč enega precej distanciranega, to je zdaj že 100 let nazaj, so se ta velika nacionalna gibanja, ki so pomembna sredi za majhne narode, kakšna distanca do tega? Jaz sem namreč do tega en ambivalenten odnos. Po eni strani je to občudovanje, kaj so ljudje pravzaprav brez institucionalnih in finančnih podpor zmogli zato, ker so verjeli, da svojo energijo investirajo v prihodnost naroda, po drugi strani so pa ti poskusi pogosto, kaj sem gledala, kaj bi jaz tako sodelovala, domoljubna poezija. Ta poezija je grozna, mislim, ta poezija danes enostavno ne funkcionira, ne more več funkcionirati kot poezija, zato me zanima, ali imajo tudi drugi sodelavci, kaj ste imenovali več, to je vse evropski projekt, tudi tak ambivalenten odnos. Se pravi, po eni strani distanca, ker mi smo danes nekaj za nas, v bistvu narod, oziroma literatura, čist drugi kriterij za presojanje teh stvari. Tukaj so pa širši, pravzaprav bolj kulturološki. Literatura je en drobčen del tega, smo videli proza, historična proza, knjižnice in tako naprej. Je pa seveda, da so jezikovna in literarna vprašanja bila pogosto v ospredu te gibe, to je res. Ampak seveda danes, perspektive za nazaj, ko gledamo pač na nacionalna gibanja in nacionalizem v celoti, seveda jaz sem občutek, da te raziskave, ki so na temah nacionalizma, seveda po eni strani jih vodi mogoče načeloma kritičen odnos do nacionalizma nasploh. Sploh recimo teh negativnih političnih konsekvenc, ki jih je imel recimo to vrstni razvoj v 20. stoletju. Ampak to so po velikih narodih. Problem so mehni narodi, ki so pravzaprav, to je bil za njih ena simbolna vrednost ob pomankljivi politični moči. Ja, to sigurno, ampak pravzaprav to odkrivanje lastne nacionalnosti ni bilo omejeno na nedržavne narode. Se je hkrati dogajalo povsod, samo pač institucionalni kontekst in politični je bil pa drugačen. Ampak v resnici je bila končna politična konsekvenca teh gibanj, je bila pač nastajanje Evrope narodov, kjer je ideal tako rekoč etnično čista, zaprta struktura države, države nacije, ki je seveda nemogoča struktura in v tem smislu jasno so mnogi projekti, ki se ukvarjajo recimo z zgodovino 19. in 20. stoletja v primerjalnem smislu kritični. Ravno zaradi tega, ker v trenutku, ko se postaviš iz lokalne perspektive v neko širšo, pač v bistvu vidiš, da so pogledi različni, da gre tukaj za neka pač trenja, ki jih je na določenih točki lahko daš tako obvladati. Ampak seveda moram pa reči, da tudi jaz sam ne delim 100% tega kritičnega odnosa, ampak mislim, da tudi sam zelo ambivalenten odnos recimo do te dediščine nacionalizma, v kateri vidim pa seveda tudi velika vrednota. Mislim, tako da
To je zelo težko vprašanje, morda celo najtežje. Ampak mogoče bomo lažje na tako vprašanje odgovorili, ko bomo imeli recimo zbrane podatke recimo na evropskem nivoju v taki širini, ne, da bomo mogoče na nekih teze ali pa neke teze, ki jih zdaj postavljamo, pa tako bi rekel iz rokava, ne, bomo imeli nekaj empiričnega materijala, da bomo lažje odgovarjali na nje. Ali kaj ni to biti publikacija ali to je spet? Spletna in tiska. Aha, oboje. Ja. Lepo vas pozdravljam, posebej naše referente, referentke, referentka. Tako. Prva se nam boste predstavila, ki je zakaj Artura ne tukaj, ne boš nekaj zazvoril, bo samo izvratka. Predstavila bo skupen referat kolegica Penka Stateva. Njen naslov je Želite še v slovenščini? Mogoče se kakšno minuto počaka. Je napake v ujemanju v bolgarskih delovniških zvezah, korpusna študija. Omenila bi še, da je ta raziskava nastala v okviru projekta raziskovalnega, rekurzija in hierarhija, temeljna načela človekovega jezikovnega znanja. Torej, že naslov tega projekta razkriva, kaj so raziskovalna področja naših dveh referentov, to je predvsem psiholingvistika, ki jo kolegica Penka Stateva razširja s pragmatiko in fenomenoslovjem, kolega Artur Stepanov pa se skladnja. Oba sta uveljavljena ugledna raziskovalca in tudi predavatelja na fakulteti za humanistiko. Kolegica Penka Stateva se nam je ponovno pridružila po kratkem obisku, polletnem, ne, mogoče še več, ko je gostovala kot gostujoča profesorica na univerzi v Gradcu. Tako da izvoli Penka besede. So you've heard from the title that I'm going to talk about the BREEAM and DMR. So why are they important for us? They are standardly assumed to be providing a window to the interface between mental grammar and sentence production. So far, there have been quite a few studies about agreement errors, but these have all focused on what we call symmetrical agreements. A symmetrical agreement will be, like a typical example of that, will be subject-verb agreement, so it will be agreement for which it will be true that the licensor and the receptor will share some feature. Okay. So our goal would be to identify some new patterns, actually pattern, of agreement errors within Bulgarian numeral phrases. So that's why Bulgarian numeral phrases become important, because they provide a very different pattern of agreement errors. And we can experimentally test two competing syntactic hypotheses that will tell us more about the source of errors and patterns. So in order to do that, I have to do a very brief introduction about into the structure of nominal phrases in Bulgarian, so that you can see what is the norm and what would be the aberration that will come during the period. So, like for example in Slovenian and other Slavic languages, within a singular nominal phrase, there's full agreement between the nominal head and the modifiers. So the only difference from Slovenian, for example, is that Bulgarian is a language with definite articles, so articles also agree with the adjectives and the nouns in the nominal phrase. So you see two examples, one with a head noun which is masculine and one which is feminine, and you see that in the first case you have the noun morpheme for number, so this is, and the adjectives are used in the respective forms and also the article. And then the second example involves the head noun which is feminine, and you see the A number morpheme doubled on the adjectival modifier and on the article. Okay, now plural morphology.
and Bulgarian, so we have the same, we use the same morpheme to mark plural irrespective of the gender category. That's the contrast that you see. That's what you see in 2A and 2B, which feature a head noun in masculine and in feminine perspective. Now, things are slightly different in numeral phrases. So numeral phrases will be different from what you just saw in because of adding a numeral, again, as a modifier to the noun. Now, when you add a numeral, then you get a special plural form for some of the masculine plural nouns. So at this point, it won't be important why it's not the whole paradigm that uses that. So this is just a lexical, a particular lexical property, but it's important for us to remember that it's just the non-person nouns that denote non-person sets of objects can use this special form, which we call a count form. Okay? So the te deveni prozorica is the norm, where you don't see anymore the default plural morpheme I. So you have feature agreement with, in a sense, with the adjective, but you don't have phonological agreement. Okay, so if you open a prescriptive grammar, you'll see that it's what you have to do is to use the count form for expressions like "Vanessa crescivi le vita," where you have 12 beautiful smalls. You have to use this count form because you have a numeral in this phrase. You can and you cannot use that form when you have no numeral. So crescivi le vita is the default plural that you see used here. But you're not supposed to use the count form in a numeral phrase. So vanessate crescivi le vita should supposedly be the out. However, in spontaneous speech, seen quite a few examples of this unallowed form, and that's why we identified this as an agreement error. Now, official textbooks, traditional grammar textbooks, will very rarely mention that, and we were able to find one of the few examples that are cited in that traditional literature. So here's what Pashov says in 89. He says that, yeah, some regular, that is default plural morphemes, are allowed, he says, in some contexts in which the numeral is separated significantly from the respective noun. So if you look at the example, it's kind of very easy to read because it's long, but you will immediately see that the numeral that is supposed to license the count form and the plural noun are quite far away. There's a lot of modifiers in between, right? So he says that, yeah, they have to be significantly far so that you can expect that this can happen. Now, of course, since you are not speakers of Bulgarian, I suppose you can immediately see that you have another red morpheme for plural, so I have to tell you that the plural morpheme depends on the stem of the noun, but in any case, this is the default plural, this way, but it's not the count form. Okay, so of course, the question that we want to ask is what counts as significant separation between the licensor and the noun? So if Pashov is right that there should be quite a big distance between the numeral and the noun, then we would not expect in cases in which you have only a numeral and no adjective or modifies such mistakes to occur, such errors to occur. But we've actually found out that in spontaneous speech, all of these patterns that you see in 5, the start cases do occur in spontaneous speech. The rate of occurring of errors is different, and we would want to find out why. So in order to do that, of course, we have to look at the data that has been discussed in that respect, but the data that regards symmetric agreement patterns.
So the typical cases that are cited in the psycholinguistic literature involve examples like 6 and 7. So in 6 you see that you have a singular noun, right, that serves as a as part of the subject. The time for fun and games are over, but it doesn't agree with the singular verb. So rather, the plural verb agrees with the number of features of the modifier. And 7 shows the same point. Yeah. So for us, there are two issues that are relevant. First, of course, we want to step on the shoulders of people that have studied agreement errors before us and try to find out if this new asymmetric pattern of agreement will provide a new clue this interface between knowledge of language and the production model. And second, we will try to precisify the notion of proximity, that notion of distance that Bischoff was talking about, and to try to find out whether it makes more sense to measure it in linear terms, that is a number of words, or in structural terms. Okay, so we started with a search in the Bulgarian national corpus. So probably the characteristics of the corpus are not that important. Perhaps the most important is the size of the corpus, so it's quite a significant corpus. Most of the texts are of written origin. More than one third is of original Bulgarian origin, and the rest are translation texts. Now, the patterns that we searched parallel the data that you previously saw under 5. So what we were interested in were two classes of nominal expressions, definite and respectively indefinite, because we hypothesized that in addition to the intervening adjectives, perhaps the definite article could also be tested as a potential factor for agreement errors. So the four patterns in each case, the definite and indefinite respectively, involve a different number of adjectival modifiers. So the first, the simplest case was a numeral and a noun without any adjectives, then one adjective, two adjectives, and three adjectives. So the resulting list was split into two. Half of it contained the A forms, right? So the A forms, let me just remind you, were the count forms, the ones that should be there given the norm in the language. And the second half contained the I forms, so these are the agreement errors, right? So the ones that we should not expect if we have a numeral in that phrase. And then we coded for animacy and the non-personal category all the forms that were erroneously used. Right, and then excluded the cases in which we didn't have non-person nouns. So this is because there's a complication resulting from a conflict between the norm in certain dialects and the norm in the literary language. So we just excluded that part. So what we did in the end was to calculate the ratio of I forms, these are the erroneous forms, to the overall sum of A forms and I forms for inanimate nouns. So these are the resulting absolute terms. So you see mistakenly used forms in the last row. More informative is, however, this figure. So what you see here is agreement errors in percentages, right? So as I said, these are so this is the ratio of I forms and the sum of A forms and I forms, right? So it's quite clear what the tendency is, both for indefinite and for definite numeral phrases. And the tendency is that recursive addition of adjectives increases production errors. That is, we conclude it increases production difficulty, and production difficulty increases with increasing complexity, right? Because what we observed was that the more adjectives we add, the more errors people make. So we then wanted to see if
we can replicate these results with an online study. So we prepared a sentence, an online sentence completion task that had a 2x2 design crossing two factors. One was distance. Remember that it was important for us how far the licensor was, and the other one was definiteness, a potential factor, right? We had 47 subjects, native speakers, monolingual native speakers of Bulgarian, and we had to exclude 9 on the basis of failure of the threshold for comprehension questions. So here's the procedure. The subjects were presented with an incomplete sentence on the screen, on the computer screen, with a neural phrase as a final constituent. So this appeared in the auto-paced reading mode, and then the second screen contained an unmarked form of the target noun. So that unmarked form was singular. Subjects were asked to type the appropriate noun, so that's that noun, but use the complete the sentence by using the correct form. So, and 1/3 of the items were followed by a comprehension question. So here's a sample of the paradigm. Okay, so I'll read in Bulgarian, but you can look at the glosses in order to understand how it went. Fezer tukluvaka 12 красиви, so that's the first screen. In Lake the swam 12 people, and then on the second screen, and then the noun Lebed swan appears. So the subject will have to put swan s in Bulgarian, but then choose the default plural or the pronoun form. And then the rest of the examples in this paradigm, they just add complexity by adding one more adjective or modifier. So you have virtuosi, gracious, which is an additional in 2, and then one more in 3, and one more in 4. Repeated measures on over with distance and definiteness as within subject factors showed a main effect on distance. That is, distance mattered. So that is this very informal description by Khrushchev, which was not substantiated by anything, but his intuition is correct. That's one thing. And the other conclusion was that no main effect of definiteness was observed, and there was no significant interaction between the two factors. Okay, distance, that's good, but how far we can go beyond traditional grammarian? So we can measure difference, as we said, in number of intervening lexical items, and we can measure them in number of intervening structural nodes. Of course, we also have to include potential priming effects, phonological or morphological. So one can say the more adjectives you have, the more you hear the ending E, and you tend to make that mistake because of this, right? Or you can say the more adjectives you hear, right, the more plus plural feature you come across. And of course, the first thing that comes to mind is the default realization of that feature, and that's why you made that mistake. So we wanted to find a way to distinguish among these possibilities in order to make some theoretical conclusions that will contribute to the discourse of factors due to which agreement errors appear in principle. Now, the priming potential of the definite article is only due to the plus plural feature, right? But the corpus study showed, right, that was not replicated in the experiment, but the corpus study showed that both the definite determiner and the intervening adjective effect, so in both cases, the ratio of agreement errors dependent on the presence of the definite determiner. Now, so a cumulative linear trend could be seen over both kinds of intervenors, and it's for that reason that we concluded that phonological priming should be excluded, right? Because the definite article simply doesn't have this E for me. Okay, so now the more important point, how we should discuss distance as a factor for agreement errors. For us, what was important was that there was the starting point.
kinds of studies on symmetric patterns, and these have unequivocally shown that it is structural distance that matters and not linear distance. For us, we couldn't have been quite certain because we had a different asymmetrical pattern. So why do I keep repeating that, that word asymmetric? It's because if you look at the numeral here, you see that it's morphologically very different from the noun. There is no formal agreement, right, between the two. So, we wanted to see what our data will show. So in order to do that, we had another experimental paradigm, and we tested it again with the corpus study. So in this case, we had a minimal pair containing the same number of lexical items as in the Venus that would be structurally arranged in a different way. So the first case was involving a numeral, then an adverb that would modify the adjective, and this phrase is a modifier of the head noun. So if we measure a number of words, you have two intervenors between the licensor and the receptor. But if we measure in structural terms, we have only one intervenor. And then the second element of that paradigm, five old dusty windows, you simply have two different adjectival modifiers. In number of words, again, you have two intervenors between the numeral and the noun. But in structural terms, this time you have two intervenors versus one in the previous case. And here's what the results show. They show that, so this is the representation of mistakes following the pattern numeral one adjective and noun. This is the representation of the pattern numeral adjective adverb that modifies the adjective. Right? That is one structural intervenor and noun. And here you have two structural intervenors because you have two adjectives. Now the important thing is that the ratio of agreement errors in the adverbial case patterns with the ratio of agreement errors in the case where you have just one adjective. Right? So we make the conclusion that distance must be measured in structural terms, which goes along with the conclusions that people have made already about agreement errors in cases of symmetric agreement. Okay. So that means that the model of production should be based on syntactic hierarchy rather than on linear order. Bigger conclusions. We provide an argument in favor of a separate representational level of grammatical encoding. We indirectly show how adding phrasal complexity leads to an increasing production load. We underscore the role of structural factors such as hierarchy. And we address two new aspects of agreement errors that have not been previously discussed in any of the corpus or psycholinguistic literature. So we had found an asymmetrical pattern of agreement. And we have discussed agreement errors that are within one constituent phrase. So this is all. Thank you. And as you see, there was a lot of experimental work for that. So we have to be grateful also to people outside of the project. So we got help from Bulgarian collaborators with respect to finding subjects for the experiments and also. Zahvaljujem se kolegici, profesorici doktorici Penki Stankovi za predstavitev skupnega referata s profesorjem doktorjem Matejem Stepanovim, ki je predstavil seveda temo samo raziskave iz poslovne, ki se odvijajo na univerzi v Novi Gorici in ki so, kot ste videli, s tem zadnjim dodatkom prepoznane tudi na nacionalni ravni kot pomembne raziskave, tako v okviru raziskovalnih projektov, kot tudi programske skupine
v kateri sodelujejo jezikoslovci z Fakultete za humanistiko in predvsem Raziskovalnega centra za humanistiko. V okviru te skupine deluje tudi kolegica, asistentka Petra Mišmaš, ki pripravlja tudi doktorat z tega področja in ki vam bo predstavila sedaj svoj doktorat. Najlepša hvala. Lepo pozdravljeni. Za trenutek se bomo pomenili pri vprašanjih in sicer govorili bomo o načelu raziskovanja in večkratnika vprašanja po slovenščini. Upam, da vam bom s časom lepo lahko razložila, tako da bomo vedeli, kaj je načelo raziskovanja, kaj se večkrat pa vprašanja o slovenščini. Moj cilj je danes prikazati rezultate raziskovanja večkratnih vprašanj po slovenščini in njihove spremljivosti. In sicer želim pokazati, da v slovenščini velja tako imenovano načelo razlikovanja oziroma principle of distinctness, ki sem ga povzela nekako po Richardsu 2010. Kaj pa to pomeni? To pomeni, da govorci ocenjujejo vprašanja, večkratna vprašanja, v katerih imajo premaknjene vprašalnice, torej premaknjene zveze, različne vrednosti slovničnih oznak, kot bolj sprejemljive, kot pa tiste vprašanja, v katerih so premaknjene, v katerih imajo premaknjene vprašalnice enake vrednosti slovničnih oznak. Torej, načrt, začeli bomo nekako z načelom razlikovanja, kratko, nekaj besed o večkratnem premiku, potem pa se bom lotila rezultatov poskusa z govorci. Torej, kaj je načelo razlikovanja? Načelo razlikovanja je pravzaprav nastalo zaradi intuicije ljudi, da podatki iz različnih jezikov kažejo, da v jezikih obstaja težnja, da se elementi ne podvajajo, ponavljajo na zelo kratkih razdaljah. Naprimer, primer iz morfologije angleške. Naprimer, v angleščini verjetno vemo, da obstaja morfem s, s katerim delamo množino, in obstaja morfem s, s katerim delamo svojino. Naprimer, vemo, da imamo besedo cat, mačka, cats, mačke, oziroma cats, mački. Kaj pa se zgodi, ko želimo povedati, da so to tačke mačk, večkih mačk? Torej, ne postavimo dveh zaporednih morfemov, ki imata pravzaprav enako fonološko obliko. Samo v pravopisu se v bistvu zapiše brez tega drugega s, v izgovorjavi pa se to izgovori kot cats in ne cats, it's feet. Razumemo? Torej, ne podvajamo morfemov. No, eden, obstaja več sicer poskusov formaliziranja teh izogibanj ponavljanja. Eden izmed takih poskusov formalizacije, ki je nastal v okviru minimalističnega programa tvorbene slovnice, v okviru katerega se bom tudi jaz danes gibala, pa je načelo razlikovanja oziroma principle of distinctness. In sicer to načelo lahko razumemo v bistvu kot omejitev. In sicer ta omejitev se glasi, če je oblikovana linearizacijska izjava par alfa-alfa, potem ta povzroči propad izgradnje. Torej, verjetno moram pojasniti, kaj pomeni linearizacijska izjava in kaj pomeni tip alfa-alfa. Linearizacijska izjava je zelo podobna, tudi sem pozabila ključno besedo skoraj sovpada, pojmu faza, ki je pač termin iz minimalističnega programa. In sicer gre za enoto izgradnje, ki je hkrati poslana na točko izmeta, oziroma spela v angleščini. Torej, gradimo skladnjo in jo pošljamo pač v fonološki obliki in k logični obliki. Kaj to pomeni? Nekako v skladenc na drevesu, s katerimi ste se srečali že pred nekaj minutami. Torej, v bistvu skladnjo nekega stavka gradimo tako, da sestavljamo po dva elementa skupaj, in v neki točki to pošljemo proti izmetu, torej da to neko enoto izgovorimo. In sicer, te lepe rdeče črtice označujejo faze, torej izgovorim zadevo drevo na tej stopni, izgovorim na tej stopni. In zakaj sem rekla, da faza in linearizacijska izjava skoraj sovpadata? Zaradi tega, ker ta rob faze, torej za modro črto, v bistvu se izgovori kasneje.
In kar v bistvu zanima nas, je tole, kaj se dogaja med modrimi črtami, torej to je bo naša generalizacijska izjava. Aha, kaj pa pomeni biti tipa alfa-alfa? To pomeni, da zvezi, ki se ponovita v generalizacijski izjavi, ne smeta biti podobni, ne smeta biti istega tipa. Richards pokaže, da v nekaterih jezikih to pomeni, da v bistvu zvezi ne smeta imeti enake besedovrstne oznake. Recimo v angliščini ne smemo reči, je nesprejemljivo reči John, Mary, Kill, ampak ločimo zadeve v dve fazi. Medtem ko v drugih jezikih to pomeni, da zvezi ne smeta imeti, imeti enakih slovničnih oznak, torej na primer za spol, sklon, število. To pa Richards pokaže za japonščino, pa srbščino, nemščino in tako dalje, in pa da bom vam uspela pokazati, da to velja tudi za slovenščino. No, na začetku sem obljubila, da vam pojasnila tudi, kaj je K-premik. K-premik pomeni, da se vprašanjica premakne na začetek povedi. V slovenščini rečemo temu K-premik, ker ima večina vprašanjic na začetku besede K. V angliščini se temu lepo reče WH, movement. Zadeva je prikazana na angliščini, torej neka običajna povedna poved, John loves books ali John ljubi knjige v slovenščini. Kako se vprašamo torej po predmetu, tako da nadomestimo to samostalniško zvezo z vprašanico in jo premaknemo na začetek povedna. What does John love? Ali v slovenščini, kaj ljubi John? Kaj pomeni večkratni premik? No, to pa pomeni, da premaknemo na začetek povedi vse vprašanjice. To je lastnost slovenščine, pa tudi mnogih drugih jezikov, recimo bolgarščine, ruščine, romunščine, češčine, poljščine in tako naprej. In primer tega je tuje. Recimo imamo poved, vesela koala je izjala eukaliptus. Če se vprašamo po veseli koali in eukaliptusu, se bomo vprašali, katera koala je kaj grizljala, ali v slovenščini tudi, katera koala je grizljala kaj. Torej, lahko pustimo eno vprašanjico na dnu oziroma na mestu. Struktura večkratnih vprašanj v slovenščini, nažalost se moram iti v podrobnosti, zakaj ta struktura, vendar vse vprašanjice v slovenščini se premaknijo po tole zvezo IP. Torej, tej ste pa vredno videli, da je bila faza pri CP-ju, oziroma pokazano drugače. Vse vprašanjice so pod to modro črto. Torej, vse vprašanjice bodo ostale v eni generalizacijski izjavi. Kar pa pomeni, da je slovenščina odličen kandidat za testiranje veljavnosti načela razlikovanja v jeziku. In kaj lahko pričakujemo, če načelo razlikovanja drži? Potem lahko pričakujemo, da bodo vprašanja, v katerih imajo vprašanjice podobne ali enake znake, nesprejemljive. No, to sem preverjala s poskusom in sicer sem testirala 15 govorcev. Večina govorcev je bila iz zahodnega roba Slovenije in sicer slišali so 36 primerov večkratnega K-premika v slovenščini, v teh vprašanjih pa sem variirala vprašanjice z ozirom na oznake. In sicer, te primere so slišali na posnetku, vse primere pa so imeli tudi pred sabo, tudi so jih lahko še prebrali, in potem na list zabeležili svoje odgovore. In sicer, njihovi odgovori so pa bili taki, da so zapisali, ali ima, ali ocenijo poved za ena, ali ocenijo poved s pet, ali dva, tri, štiri, v bistvu povsem šolski sistem, pet pomeni, da je poved povsem sprejemljiva, ena pa pomeni, da je nesprejemljiva. Na podlagi teh ocen sem potem vprašanjem oziroma primerom pripisala oznake sprejemljivosti. Zvezdica standardno pomeni, da je zadeva nesprejemljiva, vprašajček pomeni, da je delno sprejemljiva, dva vprašajčka pa pomeni, da je že precej slaba. Vedno pa so oznake pač sprejemljivosti pripisane na podlagi kontrasta med primeri. Torej, pri Richardsu se je, in še navodilo, v navodilih je govorcem naročeno, bilo
ustrezno spovedi v slovenskem knjižnem jeziku. Torej, ne se prepustijo svojim prvim intuicijam. Torej, Richards je pokazal, da ima zelo velik vpliv na sprejemljivost večkratnih vprašanj dejstva, ali imata premaknjeni vprašalnici enak ali različen sklon. Vedno bom uporabljala mednarodne kratice za slovnične znake in tako naprej. V primeru je zapisana vedno tista za nas najpomembnejša oznaka, medtem ko spodaj podam potem zelo linearizacijsko izjavo in vedno variram vse samo v eni oznaki. Torej, kaj smo ugotovili? Primeri kot čez, kateri punci, kateri tetki mi zoprno pomagati, so bili slabše sprejemljivi od primerov kot sedem, kateri punčki, kateri starke mi zoprno narisati. Edina razlika med tema dvema primeroma je v tem, da se v primeru sedem zvezi razlikujeta v oznaki za sklop. To nekako lahko povzamemo s tem. To je pokazalo več primerov, pa samo ta, dajem samo pač en zgled. Izkazalo se je torej, da sklon razlikuje DP, to pomeni določene zveze v slovenščini. Pogledala sem tudi tožilnike, ki so se izkazali za čudno žival. In sicer vidimo, da je tukaj primera, v katerih v bistvu sta obe zvezi povsem, imata povsem enake oznake. In oba primera sta dobila zelo, zelo slabo oceno, torej 1,8, torej kateri računalnik, kateri teorem uči programer in kateri računalnik uči programer, kateri teorem. Ja, res je, da lahko ta primer pojasnimo z načelom razlikovanja in rečemo, ja, obe zvezi imata povsem enake oznake. Vendar v primeru 9 sta obe zvezi v različnih fazah, torej tega ne moremo pojasniti z načelom razlikovanja. Problem je verjetno glagol učiti. No, da je res problem glagol učiti, se je skazalo tudi zato, ker sem poskušala obe zvezi razlikovati potem z oznako za število, pa še vedno sta bili obe vprašanji povsem nesprejemljivi, torej kateri računalnik, katere teoreme uči programer, kateri računalnik uči programer, katere teoreme. Torej, če bi rešilo za načelo razlikovanja, bi pričakovali, da se zaradi različne oznake za število zadeva izboljša. Hkrati pa spet v primeru 11 sta oba DP-ja v različnih fazah. Zadeva se je precej izboljšala, ko sem spremenila živost, torej katerega učenca, kateri teorem uči profesor. Če smo prej rekli, pri dveh neživih DP-jih, da je bila poprečna ocena 1,8, je tu že 3,3. Torej vidimo, da tukaj živost res vpliva na sprejemljivost in mislim, da je to povezano z glagolom učiti, ker enostavno ne sprejememo tega, da bi bil učitelj živ, predmet učenja in tisti, ki ga učimo, pa pravzaprav ne živa. Po drugi strani pa, ja, vseeno so ti rezultati skladni z načelom razlikovanja, vendar, ker lahko živost testiramo samo na tožilniku v slovenščini, ne morem trditi, kako velik vpliv živost ima, ker sem jo lahko testirala samo na dvojnih tožilnikih. Vpliv spola, torej znova se je izkazalo, da kadar imata dva DP-ja različno oznako za spol, je večkratno vprašanje bolj sprejemljivo, torej če primerjamo kateremu fantu, je kateremu dedku zoprno pomagati, torej dva moška spola, dvakrat imena, dvakrat dejavnik, proti kateremu starčku je kateri tet zoprno pomagati, ker se dva razlikujeta samo v spolu. Razlika je zopet precejšnja v sprejemljivosti, torej tudi oznaka za spol dela določene zveze dovolj različne, da lahko z njimi naredimo večkratno vprašanje. Vpliv števila nisem testirala, sem ga znotraj tega poskusa, pač pa sem preverjala vpliv števila pri manjšem številu govorcev. No, videli smo že, da so pri
primeri, kot je kateremu fantu, kateremu detku zoprno pomagati, zelo slabo sprejemljivi. Pač obe določeni zvezi sta tudi v ednini moškega spola dajalniku. Če pa slovnično število spremenimo v eni zvezi, potem dobimo veliko bolj spremljivo poved, torej kateremu fantu je katerim detkom zoprno pomagati. Torej tudi število vpliva na spremljivo svečkratnih vprašanj. Torej, iz teh podatkov lahko sklenemo, da so primeri, v katerih se premaknjene K zveze razlikuje vsaj eni slovnični znaki, bolj sprejemljivi od tistih primerov, v katerih imajo premaknjeni DPI, torej določine zveze, oznake z enakimi vrednostmi. No, da bi pa res potrdili, da je tukaj nujen vpliv bližine, sem preverjala tudi, kako se sprejemljivost obnaša glede na dolžino, torej kadar premaknemo samo eno vprašalnico, kar je posebno legitimna možnost v slovenščini, proti primerom, v katerih premaknemo obe vprašalni zvezi. Zakaj sem to preverjala? Richard je recimo pokazal, da izogibanje premika v hrvaščini služi za to, da se izognemo neslovničnosti. Torej, primeri, kot je kojem je čovjek, kojem dečak v pomoči, so v hrvaščini slabi, obe določini zvezi sta v dejalniku moškem spolu. Če nočemo, da je vprašanje slabo, pustimo eno vprašanjico na mestu. Kojem je čovjek v pomoči, kojem dečak. In podobno drži tudi v slovenščini. Če premaknemo zvezi obe v tožilniku obe ženskega spola, dobimo skoraj nesprejemljivo vprašanje, torej katero vnuk za katero snov je učil Božo, oziroma uči Božo. Vse je vprašanje izboljša, če premaknemo samo eno vprašanjico, torej katero punco uči Božo, katero snov. Torej, puščanje vprašanja zveze na mestu izboljša sprejemljivost večkratnih vprašanj, v katerih imajo DPI nerazločljive oznake. To pa pomeni tudi hkrati, da je za nas res ta bližina ključna. Tako. Torej, da sklenem. Različna sprejemljivost večkratnih vprašanj v slovenščini je mogoče pojasniti z načelom razlikovanja. In sicer, primeri, v katerih imata K zvezi skupek oznak z enakimi vrednostmi, so manj sprejemljivi od tistih, v katerih se skupka razlikujeta. Ključnega pomena je pa je tukaj bližina, kadar sta skupka enaka in blizu skupaj, je dve nesprejemljiva, če pa eno vprašanje zapustimo niže, je poved oziroma vprašanje bolj sprejemljivo. Za konec še pa zahvala vsem tistim, ki so sodelovali v poskusu in tistim, ki so pomagali sodobnim primerom. Hvala vsem, v bistvu, vsem jezikoslovcem iz UNG in pa profesorju Andrewu Nevinsu. Del literature. Literature je boljša precej več. In najljepša hvala. Najljepša hvala tudi Petri za nazorno predstavitev njenih raziskav. In sedaj povabim še zadnjo referentko današnji novogoriški sekciji, to je docentka doktorica Milena Dobrovoljc, predavateljica na fakulteti za humanistiko in raziskovalka na znanstvenem raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti in seveda, kot mislim, da vsi dobro vemo, strokovnjakinja za slovenski pravopis in oseba, na katero se potem tudi vse zvrne, ali? Vsi, ki se pač, da se kdaj koli oziroma se ukvarjate s slovenskim pravopisom, veste, da je to zapravo težko biti strokovnjak za ta vprašanja, ki se nenehno, nenehno porajajo na novo, tako kot se spreminja tudi naš jezik. Pravopisna problematika je res precej obsežna in v tem predavanju se nameravam dotakniti enega segmenta, torej predstaviti nekaterih konceptualnih sprememb, s katerimi smo soočeni ob
elektronski dobi, v kateri se nahajamo, in sicer gre za spremembe pogledov na jezik, torej na jezikovni standard, spremembe aplikativnih pristopov pri posodobitvi našega pravopisa, ker vemo, je to kontinuiran in cikličen proces, ki se mora nenehno odvijati, in pa tudi spremembam nekih tradicionalnih načinov prikaza normativnih dejstev s poudarkom na leksikografiji. Pravopisni koncepti, torej zasnove, so se do danes večkrat spreminjali. In sicer so spremembe odvisne na eni strani od družbenih okoliščin, pa tudi od jezikovne evolucije in od razvoja jezikoslovne misli v vsaki način. V vsakem nacionalnem jezikoslovju in tudi nasploh. Pravopisni priročnik, ki velja na slovenskem za enega od temeljnih jezikovnih del, podobno tako kot pri večini južno- in vzhodnoevropskih jezikov, določa pisne, pravorečne, interpunkcijske, oblikoslovne norme, manj sistematično tudi norme drugih jezikovnih ravnin. Načeloma je dvodelen, se stoji iz pravil in slovarja, to je vsem znano, in pri tem slovar seveda nadgrajuje in gradivsko razširja pravopisna pravila. Pravila in slovar imata torej povezani funkciji. V pravilih se seznanimo z definicijo problema, z orisom okoliščin pravila, kategorizacijo, potem pa v slovarju o konkretnih primerih izvemo recimo najmanj podatke o zapisu, izreki in pregibanju. Ta zasnova, ki jo imenujemo utemeljevalno aplikativna, te zasnovi sledijo pravzaprav slovenski pravopisi od prvega dalje, pri čemer je bila ta povezanost med pravili in slovarjem, recimo pri Levcu, zelo izrecna. On je ob vsakem slovarskem sestavku usmerjal na ustrezno mesto v pravilih, kasneje pri nadaljnih pravopisih pa se je širjenjem obvestilnosti v okviru slovarskega sestavka, ko ni šlo več samo za zapis, ko je šlo za izreko, za druženje v besednih zvezah, pa se je ta povezava zaradi širjenja obvestilnosti, torej rahljala. Ob izidu zadnjega pravopisa, torej pravopisa leta 2001, pa je to tesno povezavo onemogočila tudi tako imenovana asinhrona kodifikacija. Mi vemo, da se je so se pravopisna pravila formirala v 70-ih letih, potem približno 20 let je trajalo usklajevanje, javni konsens in ne nazadnje, potem še 10 let je trajala izdelava pravil, torej zelo dolga doba. Zlasti obseg zadnjega priročnika in pa dolgotrajnost nastajanja sta spodbudila razmislek o konceptualnih spremembah in pravopisce postavila pred vprašanja, kako organizirati zdaj to posodabljanje jezikovne norme, ali naj pravopis res vsebuje vse tiste besede, ki dosežejo nek minimalni prag pogostnosti v slovenščini, in pa katere informacije so za pravopis pomembne in za ustrezno jezikovno ravno relevantne. Torej, mi vemo, da je pravopis 2001 pravzaprav neka skrajšana, skrčena izdaja slovarja slovenskega knjižnega jezika, kateri so dodana tudi lastna imena, in če bi pogledali, koliko novih besed se je pojavilo v zadnjih 20 letih v slovenščini, vidimo, da je tako obsežno zbirko skoraj da ne mogoče tekoče ažurirati in da je verjetno treba izbrati neke kriterije, kaj vse naj pravopisni priročnik sploh vsebuje, torej neko specializacijo. No, ne bi povem, da ta vprašanja sploh niso nova, o tem so se jezikoslovci že večkrat v preteklosti pogovarjali, ampak so se nekako izogibali specializirani zbirki jezikovnih težav, zato tudi je to zelo spreminjalo na Brusi. Brusi ali antibarbarusi imajo v slovenski jezikoslovni tradiciji pravzaprav nek negativen prizvok, to pa zato, ker je navadno to črno-belo normiranje prav na robe, dobro, slabo, dokazano nekako neargumentirano pogosto odsvetuje jezikovne prvine. Drugo pa je to, da se definicija problematičnosti pogosto ne nakazuje samo ob zapisu besede in ob pregibanju, ampak lahko
beseda postane problematična šele v neki besedni zvezi, kot dvojeki ali pa v povedi. No, tukaj sem s tem grafom samo toliko želela ponazoriti, kako pravzaprav skokovito je narasla v zadnjem pravopisu obseg vključenih v slovarjenih besed in da je pravzaprav potreba jezikovne skupnosti po sprotnem ažuriranju novega besedja in pa detektiranju jezikovnih sprememb večja, kot je to mogoče potem recimo narediti v petih letih, če imamo tako obsežno zbirko. Zato ta razmislek o morebitnih spremembah. In kot sem že povedala na začetku, bi v tem predavanju želela predvsem poudariti, da je elektronska doba neizogibno vplivala na to, da se naše pojmovanje pravopisja nekako mora spremeniti oziroma organiziranje tega pravopisja. Elektronska doba je torej poimenovanje za veliki porast informacijsko-komunikacijske tehnologije in posledično besedil, ki jih ta tehnologija omogoča. Tukaj mislimo pravzaprav vse javno objavljena besedila. Humanistične znanosti po vsem globalno povezanem svetu precej večji meri kot kadarkoli prej medisciplinarno delujejo, se povezujejo tudi z drugimi vedami, ki jim omogočajo večjo aplikativnost. Ta premik k empiričnosti v jezikoslovje, ki se že v svoji osnovni dejavnosti trudi odkrivati zakonitosti, podobno kot naravoslovne znanosti, iz raziskovalne želje, da bi proučevali jezik in njegove pojavne oblike čim bolj objektivno, torej čim bolj take, kot tudi v resnici so, so pač prinesle tudi v naše kroge možnost preverjanja podatkov in pa dejstvo, da se ta možnost povečuje število elektronskih besedil. Razvoj jezikovno-tehnoloških orodij pa nam v zadnjem času med drugim pomaga definirati zlasti normativno problematično gradivo, torej tiste težave, tisto gradivo, kjer ljudje se srečujejo z zapletom, kjer imajo težave pri rabi jezika. In če gledamo naše jezikoslovce recimo v 50-ih, 60-ih letih, lahko opazimo, da so se s težavami, ki so se na slovenskem jezikovnem področju pojavljale v povezavi s standardnim jezikom, da se je nekako zavračalo pretirano evidentiranje jezikovne realnosti oziroma variantnosti v tem jeziku. Verjetno je to mogoče povezati s to napol suverenostjo slovenščine v drugi polovici 20. stoletja in pa verjetno je temu tudi tradicionalno potrebovala ta Humboldtovska ideja o čim bolj enotnem, čistem jeziku, ki naj bo čim manj pomešan in interferenčen, pravzaprav vrežen. No, to se je na prelomu tisočletja, kot vemo, spremenilo. Ne le ta elektronsko spodujena heterogenost, tudi družbena potrditev suverenosti slovenščine, torej za sociolingvistične situacije, je jezik individualiziral. In če so pred tem obdobjem neko merilo jezikovne pravilnosti predstavljala besedila kanoniziranih piscev, torej popraši terminologije iz istega zgledenega avtorja, ki so objavljali v regi avtor, lektor, urednik, korektor in pogosto potem ponovno urednik, avtor in podobno, je elektronska doba naredila korak v to smer, da je objavljanje individualizirala, sprostila je dobila za javno objavljanje in tako povečala tudi našo občutljivo za slogovno raznolikost. Kakorkoli nam je to že všeč, jezikovne heterogenosti v dobi interneta ni mogoče zanikati. Ta že v večini okolij jezikovnih okolij spreminja neka tradicionalna vodila v smer večje jezikovne strpnosti in sprostitve jezikovnih norm. In kot sem rekla, tukaj pustimo ob strani vprašanje, ali nam je tistim, ki se s pravopisom ukvarjamo,
to všeč. To je pač neizpodbitno dejstvo. Ta tematika bi na vsak način morala biti predmet nekega širšega posveta v slovenskem prostoru, ki bi proučil in pokazal rezultate proučevanj, kako je pravzaprav posledica te sprostitve norme vplivala na naše pojmovanje jezikovnega standarda in na normativno jezikoslovje. V tem predavanju se bom posvetila predvsem pozitivnim vidikom te nove dobe. Med njimi moram izpostaviti odnos te panoge, s katero se ukvarjam do jezikovnega uporabnika, torej do govorca, pisca, nepismenega, do tistega, ki se z jezikom še res sooča, torej govorimo seveda o pisanem, torej standardiziranih jezika. Danes nam namreč empirično preverljivi podatki omogočajo, da zaznamo, detektiramo uporabnikove zadrege in potem posledično tudi analiziramo njegove potrebe. In na podlagi tako dobljenih podatkov lahko zasnujemo obvestilno uporabniku bolj prijazen oziroma prilagojen priročnik. No, pri tem, tukaj sem zapisala nekaj načinov, kako to lahko ugotavljamo, torej prek napak. Naj povem, da gre za dva tipa, pri nekaterih je uporabnik aktiven, pri nekaterih pa ni. Pri nekaterih se ne zaveda naše pač raziskovalne težnje, pri drugih pa je bolj aktiven, na primer, ne zaveda se seveda, ko ugotavljamo, kakšne dvojnice se pojavljajo v korpusu, ob recimo sklanjanju, oblikoslovnem pregibanju, ni aktiven, ko ugotavljamo, kakšne so njegove poizvedbe po že obstoječih, recimo spletnih slovarjih. Vi veste, da je na spletnih stranih Inštituta za slovenski jezik že nekaj let objavljen slovenski pravopis in pa slovar slovenskega knjižnega jezika. Mi smo dobili spomladi zbirko podatkov, ki nam omogoča pogled v tako imenovane logfile, torej vidimo, kaj uporabniki pravzaprav iščejo. In stvar analize je, da ugotovimo, ali ta podatek lahko dobijo, torej ali so te poizvedbe v slovarjih dobili rezultat, ali pa sprašuje po stvarih, ki jih v slovarju ni. No, zanimivo je tudi videti, da sprašujejo, da po določenih stvarih nikoli ne vprašajo. Tako da tudi to je relevanten vir podatkov in pa od leta 2012 na Inštitutu za slovenski jezik, kjer deluje tudi jezikovno svetovanje, tukaj pa lahko govorimo o uporabnikovi zavestni težnji potem, da se o nekem jezikovnem problemu zadregi tudi pouči. Tudi podrobno, če predstavim jezikovno svetovanje, dobimo približno 20 vprašanj mesečno. Zanimivo je analizirati, zakaj se ta vprašanja pojavijo. Pisci pogosto ne razumejo recimo pravopisnih pravil, kjer problematika je že predstavljena. Slabo se znajo orientirati po priročniku, to je zlasti v poglavjih o vejici, o pisanju skupaj in narazen, se ne znajdejo, ne ločijo med sestavnikami, zloženkami, kodlikami, priljenimi. In to potem ob koncipiranju nekaj prenovljene različice recimo pravopisnih pravil zagotovo predstavlja relevanten kriterij, da če od recimo 20 vprašanj povezanih skupaj in narazen, ugotovimo, da bi vsaj pol jih uporabniki lahko sami našli, če bi se znašli v teh pravilih. Seveda je precej vprašanj povezanih z novostmi v jeziku, pa tudi s apliciranjem novih primerov na obstoječa pravila. Tako da bi rekla, da ti podatki lahko predstavljajo dovolj verodostojno gradivo, na katerega se lahko sklicujemo, ko bi želeli utemeljiti nekaj spremembe. Takole svetovalnice izgleda, verjetno to poznate. Pomembno se zdi, da je zagotovljena anonimnost podatkov, torej da lahko na prek spletnega obrazca kdorkoli pošlje poizvedbo, kar je pomembno, da znamo, kako družbeno neokreten se lahko počuti posameznik,
če ima težavo v jeziku in tudi noče izdati svoje identitete. Potem obstaja seznam ključnih besed in možnost iskanja po besedah in pa po področjih, kjer se recimo v pravopisu, v oblikoslovju, besedotvorju in podobno. Vprašanje je potem objavljeno na spletu in tukaj so se samo kazalo, nakazano. No, kako nam ti podatki, pridobljeni prek svetovalnice, pomagajo pri koncipiranju prenove pravil in slovarja? V tem trenutku je pač podatkov ogromno. Mi se osredotočamo najprej na tiste, ki se dotikajo neskladja med slovarjem in pravili. Torej, na primer, v pravilih obstaja dikcija, da za TS pišemo samo, ko govorimo seveda o svojilnih pridevnikih. V slovarju pa dobi uporabnik drugačen podatek, torej, da obstaja dvojnica. In tukaj nastane vprašanje, ali smem tako, ali se držim pravil ali slovarje. Potem, na primer, zanimiva je tudi ta tip, da pri besedah skončanih, na primer, IO, v pravilih piše navadno, pride do preglasa in pišemo z M, potem pa uporabnik reče, ampak zakaj pa je potem pri trio drugače, zakaj je Ohio še drugače kot Ontario in to pač nam na nek način odkriva te zadrege. Očitno pa je, da bo pač pri prenovi pravil treba sprejeti odločitev ali pravopisna pravila naj nakazujejo vse izjeme ali samo smer nekega jezikovnega pravila, mislim, ali bi se, ali pa bi morale biti v pravilih nakazane vse izjeme in je potem slovar gola aplikacija. To so seveda vprašanja, ki bomo morali rešiti. No, pri koncipiranju prenovljenih pravil in slovarja se najprej poskušamo vprašati, torej zakaj uporabnik neke želene informacije ne najde in pa zakaj te dobljene informacije ne razume. Iz vprašanj naj upozorim je očitno razbrati, da je tak okrajšan strnjen slovarski zapis zanje pogosto težko razumljiv, preveč zgoščen, ne razumejo, kako se je okrajšana tilda, potem razveže besedo in kako razvezati besedo. In pa v pravilih lahko rečem, da je nepremostljiva težava pogosto povezana s nepoznavanjem izrazja, strokovnega izrazja. Zdaj, kar jezikoslovje verjetno ne bo zaustavilo že evidentirane in dokazljivo nezainteresiranosti uporabnikov, da bi se bolj seznanila z jezikoslovno terminologijo. Se bomo verjetno morali pri tem priročniku, ki je najbolj razširjen med ljudmi, prilagoditi temu jezikoslovcu bolj, kot smo si pogosto pripravljeni priznati. To poenostavljanje pravopisa je pravzaprav nehvaležna naloga, tudi strani kolegov si zelo hitro obtožen, da nečesa pač tudi sam ne znaš, ker si tako poenostavil, ne? Ampak vendar ne bo verjetno potreba ločevati med priročnikom, namenjenim širšemu krogu ljudi in pa svojim znanstvenim poligonom, ki je pa verjetno, vemo, da imamo razprave, monografije in podobno, da bomo pač tam argumentirali in utemeljili naše rešitve. No, jaz sem malo predolgo zastavila tole, a ne, želela sem še pokazati, kako na konkretnem primeru iz prakse, ne, kakšna so pravzaprav najpogostejša vprašanja, večinoma so povezana s klanjanjem tujih vlastnih imen, to je nerešljiv oreh, ker veste, pač to je, pregibanje je odvisno od poznavanja tudi izreke teh imen in tukaj se pogosto zatakne pri zlasti neangliških imenih in nenemških, torej z romanskih jezikov. Pa tudi to je težava, kot sem omenila, da je ta formulaičnost, na primer vprašanje, kaj pomeni ta z M in kako naj zdaj to
spravimo v besedo, ne, ker nimamo izpisanih zgledov v celoti, to je pogosto zelo težavno. Zdaj, slovarske informacije, vprašanje, no, da bom preskočila proti koncu. Kako zasnovati uporabniku, torej prijazno zbirko normativnih podatkov? To ni koncept ali karkoli, to je poskus rahljanja slovarske zgradbe, kakršno tradicionalno poznamo. Mi vemo, da nam elektronsko okolje in pa zlasti spletno okolje omogočajo, da lahko neko, da ni treba, da nam slovarske oznake pač sporočajo, ali je samostalnik števen, neštevn, ali je moškega spola. To se da vse izpisati in takoj je zadrek manj. Zelo pomembno je, da se na zlasti na spletu da tako zbirko povezati s pravili, potem spomensko razlagalnimi slovarji, kot je na primer SSKJ, da se s klikom na neko besedno zvezo lahko povežemo tudi drugim mestom, enciklopedijo, in pa da se potem da posamezne podatke, mogoče samo zapis, izvoziti v potem posebne podatkovne zbirke, ki jih uporabljamo v neslovarskih aplikacijah, recimo v črkovalnikih. Verjetno bi bili vsi zadovoljni, ne, da bi nam take podatke že ponudil Word, ko bi kliknemo s desnim gumbom, da je to ugrajeno že v naše urejevalnike besedil. To seveda ni nemogoče. Ne. Tako da, no, še to je, da postopno se lahko dodaja tudi drugačne podatke. Taka spletna zbirka to omogoča. To so zaenkrat seveda želje. Pomembno je tudi, da se pač v širšem prostoru večkrat izpostavijo želje uporabnikov po dostopnosti take podatkovne zbirke in da se tudi naša jezikovna politika aktivno vključi v delovanje, to, da bi lahko take zbirke pridobili. Hvala. Zanimivo predavanje, sedaj pa izvolite se vprašanje diskusi, oziroma če dovolite še prej obvestilo organizatorjev. Zdaj se naj bi, če prav razumem, ne, Matjaž, že začeli z tisti, ne, ki si želite. Po koncu diskusije. Lahko, po koncu diskusije, ne vem, kako bo dolga, mogoče bo zelo živahna in dolga. Skratka, nadaljujemo se s prehodom po Novi Gorici, imate pa možnost tudi ogleda razstave o Borisu Pahorju, tukaj na gimnaziji. Zberemo se pred to predavalnico in se potem razdelimo v dveh skupin. Tako da se daj pa izvolite vaše vprašanje, mnenje, komentarji. Izvolite. Rato kolegice Mišmaš. Ja. Ja. Sem se ustavil ali pa zamislil kot termin izmed. Gre za pač strokovni termin, samo pri terminologiji se izmeri postavljali kot vprašanje, za dve vprašanje. Eno pač izhaja iz dejstva, da je terminologija pač konvencija znotraj stroke. Nekako smo se tako zgodili in kako to uporabljamo v moške discipline. Drugo vprašanje je pa seveda v Lindenberg, če želi biti ta stroka ne samo zaprta, ampak koliko toliko komunikativna, aplikativna za širšo javnost in tako naprej, se postavlja dodatno vprašanje o ustreznosti ali primernosti ali sprejemljivosti tistega termina, o katerem so se oni zmenili. In seveda se najostreje to postavi takrat, kadar je kak izraz, ki je v splošni rabi, širši rabi, tako ali drugače zaznamovan, da rečem celo slabšanje ali karkoli že, potem pa znotraj stroke uporabljam pa kot neutralno. Beseda izmed na splošno, jaz mislim, da je nekaj slabšanje. Podvržemo nekaj, kar ni uporabljeno kakorkoli že.
Tukaj pa je v bistvu uporabljen normalen rezultat pač tistega procesa, ki potem na koncu pride ven izhod, ali nekako, nekako ne izmer. Yeah. In z tega stališča se mi ta, ta izraz še začne diskusije, ne vem koliko, sem specialist, koliko v tej veji je zaposlenega, koliko je to s slovenskimi generativistvi, kako koli bo rečemo, to se da se vas prijeta in potrjena, ne samo kot zabetonirana. To je ena stvar, druga stvar pa vsebinski problem, ki ste se ga lotili, seveda ni nov, samo osvetljenje pač metodološko novega zgodnega kota. Problem je recimo bil znan v slovenskih poslovnih in stilistiki zlasti kritično obravnavanje pojma kopičenja ali veriženje rodilnikov. V samostalniški besedni zvezi imate 3-4 rodilnike. Najhujše je, če so tudi to goli samostalniški rodilniki brez rodilniških prilastov, tip registracija avta, očeta, prijatelja, sošolca. In taki primeri seveda so se obrnovali že doslej kot nesprejemljivi in se na razni način skušali svetovati, kako ne se razvežejo s transformacijami. Tako da, tu, ko bi jaz vidim v tem prispevku, ki ste gledali, predvsem nov način pač opisa znanega problema. Toliko, ampak predvsem glede besede in smer, bi si pa želil Utemeljitev, v bistvu se je prav ob pripravi tega prispevka, pač sem sama prišla do tega vprašanja, kako pravzaprav prevediti spell out v slovenščino, zaradi tega, ker dejansko ne obstaja veliko napisanega v minimalističnem pristopu v slovenščini. Tako da to je nekako, prvi predlog moj je bil izrek, vendar ne moremo reči, da gre samo za izrek, ker bi to pravzaprav pomenilo, da samo nekaj rečemo. To bi jo zaposlovil in jo zasedno. Ja, tako da morda se najde boljši izraz za to, sigurno, mislim, verjetno se ga da izboljšati, mislim, da tukaj je zelo poveden, hkrati pa trenutno te terminološke zadeve rešujemo tudi tako, da v bistvu ob vsakem novem predlogu dodamo še angleško ustreznico samo zaradi jasnosti. Mislim pa, da poteka nekakšen dialog med raziskovalci tudi o terminologiji, ker se zavedamo, da je še nerešeno vprašanje.